Pozdravljeni v jesensko obarvanih pogovorih s strokovnjaki Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Danes gostim Zorana Simonoviča, epidemiologa in predstojnika mariborske območne enote NIJZ. Zakaj? Da bi dala nekaj napotkov, kaj lahko jeseni naredimo, da ne bomo zboleli z nalezljivimi boleznimi, kot je gripa, covid in tako naprej. Lep pozdrav. Lep dober dan. Najprej, zakaj prav jeseni bolj množično zbolimo za respiratornimi in nalezljivimi boleznimi? Tako je, govorimo o okužbah dihal, ki so v tem jesensko-zimskem pomladanskem času običajno pogostejše kot v poletnem času, predvsem zaradi tega, ker se v tem hladnejšem obdobju leta več zadržujemo v zaprtih prostorih, kjer se nahaja večje število ljudi. Ti prostori so velikokrat preslabo prezračeni in hkrati je pa takrat tudi zaradi teh podnebnih sprememb, torej vlaga in pa temperatura, ustrezata obstoju teh različnih virusov, ki povzročajo respiratorne okužbe, ti dlje časa preživijo tudi na določenih površinah in jih potem seveda lahko tudi z našimi recimo rokami, ko se dotaknemo določenih okuženih površin, prenesemo potem v naše telo. Tako da v zimskem času je pač teh okužb nekoliko več kot sicer. Se pa lahko pojavljajo tudi v poletnem času, ampak takrat so res samo posamične. Tudi zato, ker smo bolj na morju, na počitnicah, ni šole, manj se vidimo, manj smo v nekih zaprtih skupnostih. Tako je, res je. V tem poletnem času preživimo veliko časa v naravi, smo zunaj, smo na odprtem in pa tudi to je res. Ja. Zagotovo v tem poletnem času k temu prispeva tudi to, da se manj družimo, torej šolarji, ki so običajno tisti, ki prenašajo in zelo hitro se med njimi širijo povzročitelji okužb, so v tem času torej na počitnicah in niso v nekih skupnih prostorih. Zdaj sva ugotovila, zakaj se te bolezni bolj širijo jeseni, zimi. Na podlagi tega me pa zanima, kaj bi vi svetovali, da jih preprečimo. Kaj je tista ABC preventive? Ja, v prvi vrsti lahko rečemo, da je zelo pomembno tudi, da vzdržujemo naš imunski sistem v dobri kondiciji. In temu prispevajo pač pravzaprav veliko aktivnosti na svežem zraku, skrbimo za našo telesno in duševno kondicijo, pazimo pri prehrani, čim bolj raznovrstna prehrana, da pač nekako, ko pride do okužbe, se naš imunski sistem lahko kompetentno temu tudi odzove. Vendar pa, da bi pa prav zmanjšali tveganje za okužbo, pa je zelo pomembno, kot sem že prej povedal, torej prezračevanje prostorov, redno zračenje prostorov, da s tem zmanjšamo koncentracijo virusov, ki se lahko nabira v prostoru, kadar imamo recimo osebo, ki je kužna in za svojim glasnim govorjenjem, kašljanjem, kihanjem te povzročitelje respiratornih okužb potem tudi spravlja v svoj zrak, torej v zrak v zaprtem prostoru in se lahko okužimo. Potem zelo pomembno je, da skrbimo za higieno rok, da si redno umivamo roke in hkrati, da preprečimo dotikanje obraza, ker z rokami, ko se dotaknemo okužene površine, potem preko rok vnesemo povzročitelje v naše telo, običajno preko vstopnih mest, to so te sluznice, ust, nosu, pa tudi očesne veznice, tako da k temu lahko veliko pripomore torej higiena rok, pa hkrati pazimo, ko kašljamo, kihamo, da uporabimo robček za enkratno uporabo, ga odvržemo ali kašljamo ali kihamo v rokav, torej da preprečimo to širjenje znotraj prostorov. Kako pa izpustili ste tukaj zdaj cepljenje? Res je. No in seveda najbolj učinkovit ukrep za preprečevanje tako okužb na eni strani, kot še bolj z cepljenjem pravzaprav zmanjšamo tveganje, da bomo zboleli za težjo obliko bolezni. To pa dosežemo z cepljenjem in lahko rečemo, da je pravzaprav sedaj v zadnjih nekaj letih se to število različnih cepiv proti povzročiteljem respiratornih okužb povečuje in sedaj imamo že na voljo 4 cepljenja proti 4 tem najpogostejšim povzročiteljem respiratornih, torej prehladnih obolenj. To je gripa, covid, RSV. In pa zaščita pred pnevmokoknimi okužbami. Tako je. Če govorimo o vseh 4 cepivih oziroma cepljenih, komu se kaj priporoča? In pa kako je s plačilom? Tako. Zdaj lahko najprej povemo, da je ena razlika med temi 4 vrstami cepiv in to je ta, da je recimo za zaščito, ki nastane po cepljenju proti pnevmokoknim okužbam, torej cepljenje s pnevmokoknim cepivom, je zaščita dolgotrajna in je dovolj le enkratno cepljenje.
Medtem ko pa za zaščito s cepljenjem proti gripi in pa tudi proti COVID-u, pa verjetno tudi proti respiratornemu sincizijskemu virusu, pa je potrebno to zaščito obnavljati. Vemo, da pri cepljenju proti gripi je potrebno cepljenje recimo opraviti vsako sezono posebej. Kar se tiče plačila, je tako, da so pravzaprav cepljenje proti gripi in proti COVID-u je za vse prebivalce brezplačno, medtem ko je cepljenje proti pnevmokoknim okužbam torej brezplačno oziroma krito iz obveznega zdravstvenega zavarovanja za vse starejše od 65 let, pa tudi za vse kronične bolnike, ne glede na starost. Medtem ko pa cepljenje proti respiratornemu sincizijskemu virusu je trenutno, se priporoča torej starejšim od 60 let in je samoplačniško, brezplačno pa je trenutno za nosečnice. Zakaj se tem skupinam svetuje cepljenje? Ja, cepljenje, pravzaprav recimo cepljenje proti gripi, svetujemo vsem osebam, ki bi rade zmanjšale tveganje za okužbo in pa za težji potek bolezni. Seveda pa še posebej cepljenje svetujemo tistim ranljivim skupinam, za katere vemo, da pri njih lahko bolezen, torej gripa, poteka v težji obliki. To so pa vsi majhni otroci do 2 let starosti, potem so to kronični bolniki, ne glede na starost, predvsem bolniki recimo z obolenji srca, pljuč, tudi presnovnimi obolenji, kot je sladkorna bolezen, osebe z malignimi obolenji, tisti, ki se zdravijo z določenimi zdravili, ki zmanjšujejo njihov imunski odziv. Potem svetujemo tudi vsem, torej starejšim od 65 let in pa osebam z izrazito prekomerno telesno težo, pa seveda nosečnicam. Torej, to so skupine, pri katerih lahko gripa poteka kar v hudi obliki. Vemo, da v nekaterih primerih gripa žal lahko poteka tudi usodno. In zelo podobne kategorije so tudi za cepljenje proti COVID-u. Tega še vedno sezonsko s prilagojenim odmerkom seveda svetujemo vsem starejšim od 65 let, pa tudi vsem oskrbovancem, ki živijo v domovih starejših občanov ali v socialno-varstvenih zavodih, tudi določenim posebej ranljivim kroničnim bolnikom. Medtem ko pa je cepljenje proti respiratornemu sincizijskemu virusu priporočeno v prvi vrsti seveda za nosečnice, ker s cepljenjem nosečnic zaščitimo novorojenčke, ki so zelo ogroženi, kadar se okužijo v prvih 6 mesecih življenja recimo z tem virusom RSV, in pa tudi starejšim od 60 let. Kot rečeno, cepljenje proti pnevmokoknim okužbam pa za vse kronične bolnike in za vse starejše od 65 let. Pa tudi otroke. Tudi otroke seveda, tu pa je tako, da je sedaj že kar vrsto let to cepljenje proti pnevmokoknim okužbam vključeno v program cepljenja torej otrok in to cepljenje že smatramo kot nekaj res že standardnega in vsi otroci bi seveda jim pripada in je prav, da so zaščiteni pred temi okužbami, ki pa lahko povzročajo zelo nevarne, invazivne oblike, ko lahko pride tudi do okužbe krvi, do sepse, tudi do vnetja možganskih ovojnic, hudih pljučnic, ki so seveda za majhne otroke lahko izjemno nevarne. Če se ustaviva samo še pri gripi, rekli ste, vsako leto se je treba cepiti proti gripi. Zakaj in kaj bi dosegli, če bi se v Sloveniji cepili proti gripi v takšni meri, kot recimo priporoča Svetovna zdravstvena organizacija? Da bi bilo bistveno več precepljenih. Ja, tako je. Cepljenje proti gripi v resnici zelo zaščiti cepljeno osebo in tudi zmanjša tveganje torej za tako težek potek, ki zahteva bolnišnično zdravljenje. In vsi vemo, kako v Sloveniji v jesensko-zimskem pomladanskem času imamo vse bolnišnične kapacitete, vse bolnišnične postelje običajno ne samo zasedene, ampak prezasedene, predvsem zaradi teh težkih
težko potekajočih respiratornih okužb in veliko od teh bi bilo možno preprečiti s cepljenjem. Tako da bi omogočili tudi v zimskem času pravzaprav normalno delovanje zdravstvenih služb, bolnišnic, vkolikor bi večina ljudi, predvsem tistih, torej, ki so starejši, kronični bolniki, se zaščitilo s cepljenjem, kot je to tudi običaj v nekaterih severnoevropskih, zahodnoevropskih državah, kjer se cepi tudi do 80% vseh starejših od 65 let. V Sloveniji pa zaenkrat še nimamo tega zavedanja, da za svoje zdravje lahko res naredimo največ sami, kar se tiče torej zaščite pred gripo. Tako da tu bi res bilo na mestu, da bi to cepljenje, da bi se pač vsi odločili za izvedbo zaščitnega cepljenja. Ker moramo tukaj poudariti, da gripa je res zelo, zelo pogosta bolezen. Med 5 in 10% prebivalstva vsako leto zboli za to boleznijo. Tako je, če govorimo v številkah, je v Sloveniji od 100.000 do 200.000 primerov gripe vsako leto. Res je, da pri večini mladih, zdravih ljudi gripa ne povzroča zelo hude bolezni, torej prebolimo, vemo, z visoko temperaturo, kašljem, slabim počutjem, bolečinami v mišicah, utrujenostjo, vendar zadeva v roku enega tedna običajno se pozdravi sama od sebe in nimamo hudih komplikacij. Vendar pa kronični bolniki, pri njih pa sama gripa lahko povzroča poslabšanje njihovega osnovnega obolenja. Hkrati gripa se velikokrat potem zaplete in se na njo še do določene bakterijske okužbe nanesejo in pride do razvoja še potem naknadno pljučnic. In te pljučnice pa seveda zapleti in takrat pljučnica pa seveda privede potem marsikoga v bolnišnico, zakomplicira se zdravljenje in lahko povemo, da po ocenah Svetovne zdravstvene organizacije vsako leto na svetu zaradi gripe umre približno 500.000 ljudi. Res to so žrtve, ki so praktično nepotrebne in imamo orožje, torej pravočasno zaščitno cepljenje bi zagotovo drastično zmanjšalo to škodo, ki jo povzroča gripa. Hvala za vaš čas in odgovore in pa hvala vsem, ki ste naju poslušali. Hvala vam.